Naša revija Štiri tačke v letošnjem letu izhaja na vsake dva meseca. Zato še enkrat pokukajmo v prvo letošnjo številko, ki je še vedno v prodaji. Ampak naj vam zaupam, da tudi nova že nastaja in bo zelo lepa. Na naslovnici in v glavni zgodbi je tokrat simpatična pevka Alenka Godec, ki pravi, da si življenja brez pasjih tačk pri njih doma ne predstavljajo. Pasma tega meseca je bordojska doga, neustrašni velikan z mehkim srcem, kot svoja dva bordojca imenujeta Alenka in Boris Tkalec. Mojca Šimnic Šolinc pa nam je zaupala mačjo zgodbo njene družine, ki jo predstavljajo tri Rusinje in tri sirote. Spoznali boste Škofjeločana Uroša Ovsenika, vodnika reševalnega psa in človeka s poslanstvom pomagati drugim. Predstavljamo vam šest pasjih kosmatincev iz zavetišča Ljubljana, ki iščejo nov dom. Jože Vidic, doktor veterinarske medicine, pa tokrat piše o sobivanju večjih kosmatincev v enem domu. Izvedeli boste nekaj več tudi o tem, kdo dela družbo Betki Šuhel Mikulič, Kati Mlakar in Robertu Pečniku Peču. Kako pa se je snega razveselila naša Čili? Bo treba prebrati, kaj je tokrat napisal naš Klemen Bunderla. Ilona Penzeš, inštruktorica z licenco Kinološke zveze Slovenije v Športno-kinološkem društvu Krim, pa nas tokrat svojo psičko Bam Bam uči hoje med nogami. O pasjih trikcih pa bo tekla beseda tudi v naši rubriki Šolanje, ki jo pripravljajo v Športno-kinološkem društvu Lesce. In že smo pri našem posterju, ki ga tudi tokrat krasi 30 simpatičnih kuškov, ki smo jih izžrebali med več kot 300 poslanimi fotografijami. Na obisku pa smo bili tokrat pri družini Čeferin. Barbara Čeferin nam je zaupala, da so bili kuški vedno del njihove družine in da bo tako tudi ostalo. Med drugim boste izvedeli tudi to, kako sta se razumela njihova mala čivavica Miško in veliki ron pasme argentinska doga. Živali dajo posebno toplino tudi družini Kovač, mali Žan pa ima lep odnos do vseh živalic. V živalskem vrtu v Ljubljani pa imajo zoometer. Kaj to pomeni, izveste v njihovem članku. Junin Smrček je tokrat odšel na Jezersko, pojdite z njim tudi vi. Če ste z našo oddajo že 24 let, potem gotovo še veste, da je bila prva naša psička koker španjelka Juki. Potem je bila naša maskota 10 let bernska planšarska psička Tisa in kmalu se je pridružila jorkica Zoja. Po Tisini smrti je njeno mesto nadomestila Bajka in za njo je prišla v naš dom in našo oddajo tretja berenka Hana. Zoja je še vedno z nami in je pred kratkim praznovala svoj 16. rojstni dan. 19 let pa ima Loti, psička, ki je ime dobila po deklici iz filma Dolina miru. V reviji najdete tudi zelo zanimiv članek o CBD kapicah, ki pomagajo tudi živalim. Članek je pripravila Urška Škufca, doktorica veterinarske medicine. Popeljali vas bomo tudi v veterinarski center Pika v Maribor, ki ga z velikim veseljem in predanostjo vodi Natalija Herzog-Gerbec, doktorica veterinarske medicine. Seveda bo tudi v letošnjih revijah potekal izbor ljubkih fotografij otroci in živali. Lastniki vseh objavljenih fotografij prejmejo zobne paste Biju v različnih okusih, trije pa tudi lepe nagrade živalskega vrta v Ljubljani. Na koncu pa vas bomo povabili še na poligon k nogi dogi v Ljubljani, ki je namenjen pasjim kosmatincem, sploh tistim, ki se radi pocrkljajo v pasji kuhni. No in zdaj naj vam še zaupam imena treh naših naročnikov, ki so imeli srečo pri žrebu in dobili lepe nagrade. Vikend paket za 4 osebe in hišnega ljubljenčka v vilah Belveder v Izoli dobi Katja Koren iz Bohinja. Vikend paket za 4 osebe in hišnega ljubljenčka v apartmajih Triglav ob Bohinjskem jezeru prejme Lara Zavašnik Friš iz Ljubljane. Letno zalogo hrane Happy Dog pa za svojega ljubljenčka dobi Anja Kosi iz Maribora. Vsem nagrajencem iskreno čestitam in napovedujem novo nagradno igro za nove naročnike, med katerimi bomo julija spet izžrebali tri bogate nagrade. Vikend paket za 4 osebe in hišnega ljubljenčka v luksuzni vili Edelweiss v Kranjski gori. 3-dnevni morski oddih v mobilni hiši Alpe Adria v Ankaranu za 4 do 5 oseb skupaj s hišnim ljubljenčkom in seveda letno zalogo hrane Happy Dog za vašega kosmatinca. Vse to vas poleg 6 res lepih in kvalitetnih revij lahko čaka že za samo 17,90 evrov. Pokličite na 080-4321. Še več informacij pa najdete tudi na naši spletni strani stiritatske.si. Hvala, da ste z nami v oddaji in reviji Štiri tačke.